Zasirka nam bo rešila veliko problemov v vrtu, manj bo dela, zasirka bo ohranjala tla vlažna, plevel ne bo rasel, pa hkrati bo pa ta organski material tudi prepereval na samih gredicah, se pravi, se bo na nek način greda tudi gnojila. Uporabljamo lahko več organskih zastirk, kot recimo slama, seno, listje je tudi uporabno, tako da tisto, kar nam pride pod roko, lahko vržemo na gredice. Tudi plevel na vse zadnje.